Kulturna panorama. Tokrat bomo predstavili najnovejše Plečnikove in Valvazorjeve nagrajence ter dobitnico desetnice. Druga godba praznuje 40 let. Potekata festivala Rdeči revirji v Zasavju in Svetlobna gverila. V Ljubljanski mestni galeriji razstavlja Mladen Stropnik. O vsem tem v sobotni kulturni panorami ob 13:05 na tretjem programu. Iščemo najboljšo kratko zgodbo. Program Ars razpisuje 33. natečaj za nagrado Lastovka v vrednosti 1000 evrov. Besedila oddajte elektronsko do 8. junija na Arsovi spletni strani. Naši umetniki pred mikrofonom. Nocoj bodo na Velikem odru SNG Nova Gorica podelili letošnje primorske gledališke nagrade Tantadruj po predstavi Mnogo hrupa za nič Viljama Šekspirja. Besedilo je prevedel prejemnik letošnjega Tantadruja za življenjsko delo Srečko Fišer, ki že več kot 40 letja sooblikuje podobo gledališča kot lektor, prevajalec in avtor dramskih besedil. Največ je ustvarjal v novogoriškem gledališču, v vseh slovenskih gledališčih pa igrajo njegove odlične prevode, tako sodobnih kot klasičnih iger iz italijanskega, angleškega in francoskega jezika. Prevajal je Tasa, Šekspirja, Michelangela in Petrarko. Vrsto dramskih del je napisal tudi sam. Za Medtem po motivih romana Prima Levija je prijel Smoletovo nagrado za najboljše dramsko besedilo. Kot so še zapisali v utemeljitvi Tantadruja, ustvarjanje Srečka Fišerja je odlično tako na polju literature kot gledališča, pomenljivo intenzivno pa na njunem stičišču. Vabimo vas, da prisluhnete nekoliko skrajšanemu pogovoru, ki ga je leta 2021 s Srečkom Fišerjem za oddajo Odr posnel Rok Bozovičar. Kakšno je torej delo gledališkega lektorja? Če malo karikiram splošno predstavo, pa morda niti ne tako preveč, si predstavljamo cenzorsko figuro, ki bdi nad pravilno izreko. Ja, seveda, to je, mislim, da je to predstava navadnega smrtnika, je to, da je to nekaj vrste jezikovni žandar. Ne, reče, to ni prav, tako govori ali pa tako piši. Seveda, v vsakem primeru je delo lektorja tudi to, ne? Tudi to, recimo konkretno v gledališču, seveda je gledališče tudi producira neke tiskane materiale, komunicira z javnostjo in za vse to je treba tudi skrbeti in to je pač to običajno lektorsko delo. Seveda pa najpomembnejši del lektorskega dela v gledališču je pa drugi, ne, kjer pa pravzaprav ime, naziv poklica niti ni ustrezen, ne, lektor kot tisti, ki sodeluje pri oblikovanju govorne podobe predstave. Ne. To je pa zelo specifično. No. To, mislim, podobno poznajo seveda na filmu ali pa na televiziji, ne, ampak dejansko je to s tem pojmom lektorja, kot se ga navadno smrtnik predstavlja, nima prav veliko skupnega. Ne. Tu gre za res za oblikovanje govorne podobe predstave. Za delo najprej na besedilu, bodi si da je izvirno besedilo ali prevod, ki ga je treba oblikovati, prirejati, popravljati in tako naprej in potem za delo z igralcem. Če malo poenostavim, je torej lektorstvo razpeto oziroma deluje v odnosu med normativnostjo in nekim umetniškim oblikovanjem besedila. Ste bili vi bolj varuh norme ali ustvarjalec odrsko govorne podobe? Norma je seveda potrebna, to je okvir na podlagi katerega jezikovna praksa deluje. To se pravi, da to zdaj ne da bi rekel, da zdaj to jaz norme sploh neč, to je vse eno, kaj je. Ne. Je pa res, da jaz sam nisem bil nikoli preveč tako navdušen za te bolj totalitarne oblike. Tako da mi je nekako ta aspekt gledališkega ustvarjanja, ki je bila ena od prvih stvari, ki sem se v gledališču naučil, da je pač v gledališču pravilna tista beseda, ki je
situacijsko in karakterno funkcionalna. Ne? To se pravi, da je načeloma je prav vse, samo mora biti, mora prav živeti in to je potem tudi glavno vodilo. Ne? To se pravi, moja orientacija je bila vedno to. Se pravi, poznavanje pravorečja v ustvarjalnem gledališkem procesu ne zadostuje. Absolutno, ne. Absolutno. Je pa seveda res, da je lahko se pravorečje tudi krši, ne, na odru, ne, zavestno. Pa koristi pa, če ga prej poznaš, ne, tako da mislim, da, ja. Katere pa so torej tiste veščine, ki ste si jih lahko pridobili le skozi prakso? Prepoznavanje uprizoritvenih konceptov, odrske funkcionalnosti, dramaturških uvidov? Ja, vse to. Ne. Dejstvo je, da pravzaprav vsakdo, ne vem, a kjerkoli obstaja, po moje taka šola sploh ne obstaja. Ne. To so zato, da si lektor v gledališču, pač rabiš lingvistično izobrazbo, mogoče je celo literarna še bolj dragocena, ne, ker je bolj široka. Ne. In potem drugo pa je seveda korelacija, je pa sožitje s prakso. Ne. Videti, kako recimo biti frapiran, kako ljudje lahko različno preberejo isti enostavni stavek, naprimer, ne, to je eno izkustvo, ki mi ni nikoli nehalo presenečati vseh mojih 40 let, ne, še vedno prideš ti ja in rečeš, to piše tako, rečeš, no, se to je popolnoma jasno, ne, tudi kako je treba to izgovoriti, da je to prav, no, prideš na vajo in tam ti nekdo prebere to popolnoma drugače, ne. Prvi refleks je, da rečeš, to ni v redu, to tako ne gre. Ne. Potem pomisliš, rečeš, mogoče v kakšni konstelaciji bi to lahko tudi šlo. Ne. In tako, skratka, to je to razmišljanje recimo skozi situacijo in skozi karakter predvsem. Ne. Kako pa so se v 40 letih vašega delovanja spremenile funkcije in oblike odrskega govora? Kako to mogoče se upada z družbenimi premiki, jezikovno hibridnostjo oziroma spremembami načinov uprizarjanja? Zborni jezik je le ena od možnosti. No, absolutno. Veste, čeprav po drugi strani treba reči, da te stvari zdaj mi ponavadi ljudje nekako pojmujemo to, rečemo, kakšen je bil razvoj. Ne? In razvoj se razume kot napredek. Ne? Kot napredek, ne? Je pa seveda, ta razvoj gre vse smeri, ne? Lahko gre tudi nazaj. Ne? In recimo, kakor je recimo dan danes je ta govorna praksa v gledališču recimo načeloma res bolj svobodna, kot je bila pred 40 leti. Ne? Ampak je pa tudi po drugi strani pa v nekaterih aspektih tudi bolj toga. Ne? Takrat, ne, recimo, takrat recimo, to je bil čas, zgodnja 80-ta leta so v bistvu še refleks 70-ih let, ki so tako precej liberalna leta, so bila v vseh pogledih in je to nekako delovalo, ta liberalizem je deloval tudi tam, ne? Tako da nekako takrat bi vse tekste posodabljali, ne? In je to meni dosti krat šlo zelo na živce, ker sem je zdelo, da pač tekstih stvari ni treba posodabljati, da tega ne rabijo in da se jih posodablja na slabše. Ne? Zdaj pa sem dosti krat videl, ne, da rečejo tako, ne, to mora tako biti, bomo govorili tudi pri nekem tekstu, ki v bistvu je gostilniški pogovor, nekateri pričakujejo, da bomo govorili tako kot piše in to je nek poseben, nek poseben štos, neka fora v tem. Ne? Zdaj, razvoj je v tem smislu, da so se stvari razplastile, da tisto, kar se je imelo takrat za nižje, za zniženo, je seveda dan danes lahko še mnogo bolj zniženo. Ne? Se je pa razvoj seveda šel tudi v to smer, da se je mogoče čut za pomembnost in pomembnost obvladovanja tega gledališkega orodja, ki se imenuje jezik, da se je malce zmanjšal, po moje to. Pa so se skozi čas pokazale kakšne generacijske igralske razlike, ne le zaradi izkušenj, pregovorno je izreka mlajših generacij površnejša, okornejša, govorno manj spretna. To je seveda odvisno v precejšnji meri od šole, ne. Zdaj, dejstvo je, da se dan danes na šoli, njihovi šoli, več ukvarjajo z drugimi stvarmi, kot se z govorom, čeprav se učijo tudi govora. Ne? In nekako so igralci mnogokrat pridejo iz šole z mnenjem, da tega ni treba znati. In od tod seveda potem
Od to seveda potem izvira vse ostalo. Je pa res, da tisti, ki so bolj, ko bi rekel, prisebni mentalno, potem kmalo ugotovijo, da seveda odvisno od tega, v kaj so predvsem orientirani. Ne? Ker nekateri so pač orientirani bolj v to smer, nekateri bolj v govorno, nekateri bolj v fizično in tako naprej, ampak ugotovijo pa, da seveda je, da je na vse zadnje jezik eno močno orodje igralčevo na odru. Ne? In da če se mu odpoveš, ne, je to pravzaprav čisto preprosto minus, handicap. Ne? Ne. V vsakem primeru ti prav pride. Bom rekel, bom šel do absurda, ne? Tudi če si ves čas tiho, ti prav pride, če znaš dobro govoriti. Kako pa se pozna razlika v rahljanju dramskega v gledališču, recimo s performativnim obratom, z drugimi prizoritvenimi oblikami? To se seveda tudi pozna. V bistvu tako bom rekel, ta performativni aspekt nekako velja kot za tistega, ki je sovražnik, nekako sovražnik literature v gledališču, ne literarne, mi ne literature, mi življenje. Ne, to je. Zdaj, mene ta citat spominja na Joneska, ne? Krita v resnici je, mislim, da v Plešasti pevki je prav ta citat, ne literature, življenje. Ne? Načeloma bom rekel tako, načeloma ta performativni pristop, ne, ni nasproten jezikovnemu, ne, je pač, ga tretira malo drugače, ne. Čeprav je pa seveda v praksi, pa gre zraven, dosti krat prihaja zraven malo nesporazum, ne. To se pravi, da ni treba, da če si ti, da mi na odru ne igramo, mi na odru živimo, ne. To je lepo, ampak v bistvu je pa to vendarle še ena oblika uprizarjanja. Ne? Tako, kot se postaviš na odr, potem tudi, če govoriš točno tako kot oni na cesti, ni isto kot na cesti, zato, ker se pač na odru in ne na cesti. Ne? To je stvar preprosta. In potem, seveda, v bistvu gre za princip, ne, za princip uprizarjanja v vsakem primeru. Ne? Tudi, tako da tudi tisti, ki so, bi rekel, prisebni, ne bojo ustrajali pri teh iluzijah po naravnem, ne, ker potem to dostakrat, veste, zgleda tako, kot bi rekel, vidiš tile, ker oni so mnenja, da oni govorijo in vse počnejo zelo naravno. Tu iz dvorane to zgleda pač, da jih malo slabši igrajo, ne. Ker se jih slabo razume in tako naprej. Ne. Potem rečejo, ja, da je to konzervativna estetika, pravi tekst se mora razumeti, ne. Zdaj, mi pa to, mi tega, to za nas je bullshit, ne, to nič, ne. Zdaj, tekst, mislim, Biblija se ne začne za ston, izjavo na začetku je bila beseda. Mi smo civilizacija besede, ne, ti lahko seveda besedo ignoriraš v predstavi, ne, lahko, da se razumemo, jaz sem, na primer, sem velik ljubitelj plesnih predstav, ne, eni so rekli, da zaradi tega, ker sem se naveličal vseh besed v teatru, pa grem potem rajši tam, ki so tiho. Samo, ne gre samo za to, gre za to, da beseda ima privilegiran status po sebi. Lahko se ji odpoveš, to je popolnoma možno, legitimna odločitev, da se delati brez nje, če pa jo imaš, ne? In potem ne moreš delati z njo, kar bi hotel. Če ti ne vključiš v prizor funkcionalno, potem bo ona sama delovala disfunkcionalno, ne? Tega ruši. Ne? In zato to ne gre za neke estetske, zgolj za neke estetske kanone, konzervativne, kot češ tic, kar se reče, mora biti razumljivo. Lahko tudi ni, ampak treba je vedeti, da tega, kako ni, je zelo hitro zadosti. Ne? Zelo hitro je zadosti, zelo hitro bo rekel, kaj pa je rekel, ne? Zakaj ga pa nič ne razumem, kaj pa sploh govorijo, če nimajo kaj povedati, ne? In tako naprej. Ne? Skratka, beseda je ena posebna stvar. Ne? Močno orodje, tak tudi močen eksploziv, ne? Lahko je tudi destruktivna. Vaš prevajalski opus je izjemen in visoko cenjen. Calvino, Eco, Henry James, Virginia Woolf, Hemingway. Za prevod romanov Nobelovcev Faulknerja in Ishigura ste prejeli Sovretovo nagrado. Kdaj ste pa začeli redno prevajati za gledališče? Kasnej, najprej prozo. Najprej prozo, v bistvu, tako bom rekel, kot študent sem najprej prevajal poezijo, tako to v glavnem ni bilo objavljeno, razen nekaj malega prav na vašem cenjenem radiju.
takrat ne vem, če je sploh obstajal tretji program. Potem pa sem začel s pripovedništvom, to nekako mi je bilo to všeč, nekako mi je, meni je prevajalstvo, zmeraj se mi je zdelo, da je to ena privilegirana oblika stika s tekstom. Tekst ima svojo ekstatično dimenzijo, ne? To niso črke, ne? To je nekaj, kar ima svoje življenje. Ne? In to prevajalstvo se mi je zdelo tam tudi delo v gledališču, da se razumemo. Ne? To dvoje se je kar dobro kombiniralo. Se mi je zdelo, da je tak privilegirana oblika stika s tekstom in tako sem začel s tem. Potem pa so, ko sem imel že za sabo nekaj sorazmerno uspešnih proznih prevodov, so tudi nekati v gledališču, sem imel takrat take šefe, da so sklenili poskusiti, kako se pa to v gledališču obnese in se je obneslo kar dobro. Kako pa poznavanje gledališkega ustvarjanja vpliva na recimo prevajanje dramatike? Prevajate kot literarno ali kot uprizoritveno besedilo? Ali ste mogoče pri večkratnih prevodih istega dela opazili neke bistvene razlike ali kakšna druga opažanja v samem procesu? In seveda razlike so, ne? Razlike so neizogibne, deloma tudi hotene, jaz se nisem nikoli se nisem prizadeval, da bi bil drugačen od, ne vem, Župančiča, ne? Ampak to je drugače kot da bi bil drugačen, niti ni moglo biti, ne? Ker je, seveda, za razliko od izvirnika, ki je zmeraj eden, je prevod zmeraj drug. Zmeraj prevod, če jaz prevajam Shakespearea danes, ga prevajam danes, glede na današnji jezikovni ambient. Pa če tudi je seveda jezik, ki ga ima, on je specifičen, vsebuje toliko tega, pa to, ampak vendar je, deluje kot, mora delovati kot današnje besedilo. In to v literarnem in tudi v prizoritvenem pomenu. Tako kot je konc koncu tudi Shakespeareov original sam deloval in kot literarn in kot uprizoritveni tekst. Ne? Tako, in je seveda z tega stališča je, bi rekel, je neizogibno, da je to drugače. Da je to drugače kot od Župančiča, recimo, ki je to delal pred stoleti. Pa seveda je pa tudi res, da smo tudi ljudje različni. Ne? Prevajalci, kljub tem, pri prevajalcih se nekako razume, da so one nekaki, ne vem, zličil sem nekoč neko metaforo, mislim, da je bila prav Župantiča, da je to vozi, da nosiš eno tono premoga po kanglah gor v peto nadstropje in ko si prinesel zadnjo kanglo, potem si to opravil. Mislim, da je to čist napačno in on sam ni delal tako, ne, da se razumemo, ker drugače ne je bilo tisto čist načuredno. Seveda je dosti težaškega dela, ne, ampak je, v resnici je to, rekel, to je mislim, na taka to je potovanje, ne? To je potovanje. Konc koncu je, sem imel opravka z igralci, ki so tudi včasih tudi inspirativni v tem, ne? Tudi v svojih stran poteh, ne? So lahko inspirativni in to videti, je to težko delo, ne? Ampak tudi res tako bi se zelo, eno tako zelo zanimivo potovanje. In to s tekstom je podobno. Dotakniva se še vašega dramskega pisanja. Kaj je botrovalo k postopnemu dramskemu ustvarjanju? Začeli ste z dramatizacijami Tistega lepega dne, Kraljica Margo, ki ste bili kasneje uprizorjeni v režiji Borisa Kobala in Diega Debreje, na to drami Nestalno nebo in Prihodnje odhodnje, za kateri ste bili nominirani za Grumovo nagrado. Največji uspeh pa je doživelo besedilo Medtem, za katerega ste prijeli nagrado Dominika Smoleta na Borštnikovem srečanju. Pri pisanju razmišljate o uprizoritvenem vidiku. Kakšne so se vam zdele uprizoritve v odnosu do besedila, glede na to, da imate odličen uvid v oboje? Ja, zdaj, glede na to, da sem jaz seveda vse te stvari delal, takrat, ko sem služboval v teatru, se pravi, ko sem bil aktivno udeležen pri produkciji in sem bil seveda aktivno udeležen tudi pri produkciji svojih tekstov, tisti, ki so bili uprizorjeni, ker vsi niso bili, ne, tisti, ki so bili uprizorjeni v mojem matičnem gledališču, kar pa je bila večina, ne. Seveda sem hočeš nočeš o tem premišljeval. Nikoli pa nisem o tem premišljeval na ta način, da bi recimo pisal vloge za konkretne igralce. To se mi je zdelo preveč omejujoče. In se mi zdi, pa tudi tem, v bistvu igralca mogoče slabo presodiš s tem. Ne? Treba je vlogo napisati tako, da je konsistentna in potem se bo igralc že znajdel z njo, če je kaj vreden. Ne? To se
Tako da seveda sem premišljeval o tem. V bistvu je bilo tudi to moje pisanje za gledališče je bilo do neke mere porojeno iz moje gledališke izkušnje, ker zdelo se mi je, da nekatere stvari vendarle vem in to, kaj napisati, to željo sem imel odvedno in nekako vedno traja, tako potem, ali kaj nastane iz tega, ali ne, je drugo vprašanje. Tako da seveda sem si pomagal s tem, ne, s tem vedenjem o tem, kako konkretna stvar na odru funkcionira. Uprizoritev sem pa tudi vedel, da je tekst eno, uprizoritev pa drugo. Ne. Ti imaš lahko potem, jaz sem sicer kar srečo. Te dramatizacije nekako mogoče sem bil, ne vem, bolj previden na začetku. Ne. Pa tudi, pač je bila ena taka ideja, sem rekel, kaj pa tistega lepega dne, ne, tako, ne, ne. So rekel, joj, pa to je ogromen tekst, kako pa to, mislim, hoče me, ogromna zasedba, pa tako, ne, pa film je bil, vse to ne bo interesa. Ne. A potem, seveda, potem, ko je bilo to narejeno, se je izkazalo, seveda, da je bil to velik hit, ne, dejansko tudi komercialni, ne, se je, mislim, preko 100 ponovitev in tako za tako veliko predstavo je seveda res dosti. Ne. In tako, no, mislim, skratka, te stvari so mi bile tudi zanimive. Ne. Med tem, ne, ki je pa po številu nagrad, recimo, najbolj uspešen, ne, ker to je bila tudi predstava, ki je bila nagrajena na Borštniku, ne samo, ne, pa tekst tudi, pa glavna vloga in tako naprej. Bi rekel, to je bilo porojeno iz neke posebne atmosfere, takrat se je začela ta, bolj ven prihajala ta zgodba z begunci. Ne. Ta tekst govori o tem. Ne. To je to, med tem pomeni ta umestni prostor, med tem, kar je bilo in tem, česar še ni. Med tem je pravzaprav lepljenka. Ne. Izhodišče, pa ni to dramatizacija, velikokrat so rekli, da je to dramatizacija Prima Levija, premirje, ampak to ni res, ne, ker Primo Levi premirje kot dramatizacija ni tam noter, ne vem koliko. Ne. Tu je še, izhodišče je seveda res tam, ne, ker to je sjajno izhodišče, ne, ampak potem je gorne to je pa še vse sorto obešeno, od Odiseje do Čehova in pa Kafke, ne vem kaj še vse. Tako da, takrat je bil to en srečen trenutek, ne, tudi Januš Kica kot režiser je to dobro zajel, tako in je nekako stvar rezultirala v eni takim dobri predstavi. No. V oddaji Naši umetniki pred mikrofonom ste slišali pogovor Roka Bozovičarja s prejemnikom letošnjega Tantadruja, lektorjem, prevajalcem in dramatikom Srečkom Fišerjem. Slišali ste nekoliko skrajšano različico daljšega pogovora za oddajo Odar.